Če bi se poslužili prispodobe iz kmetijstva, bi rekli, iz skrbno posajene sadike je v 15 letih vzrasla mogočna rastlina. Med prvim kmečkim praznikom v Podnu pri družini Waldhauser in polokroglim 15. v športnem parku Velceneg je bilo vsako srečanje kmetic in kmetov nekaj posebnega, zaznamovano z značilnostmi izbranega kraja. Letos je dobil kmečki praznik še poseben pečat. Šport in kmetijstvo sta si podala roke. Letošnji kmečki praznik se je od prejšnjih razlikoval po tem, da je podeželje prišlo v mesto, prireditelje v vrstah kulturnih in prosvetnih društev je zamenjal Slovenski atletski klub. Z vidika infrastrukture, s katero razpolagal športni park Velceneg, je bila odločitev posrečena. Organizacija je izvedljiva z neštetimi prostovoljkami in prostovoljci. Šport in kmete, to je nekaj skupnega. Vemo, tudi kmete so športniki in tudi športniki so kmete čisto enostavno in za tega pa smo zelo ponosni na to, da se je to spoznalo, da tudi kmete vidijo, da brez športa ne gre in da smo mi spoznali, da brez kmetov ne gre. Skupaj smo močni in za tega pa se že veselimo na naslednje korake. Sodelovanje med kmetijstvom in športom se je v primeru kmečke izobraževalne skupnosti in Slovenskega atletskega kluba začelo z vključitvijo v Alpsko-Jadransko kmečko tržnico. To ima Slovenski atletski klub od jeseni 2014 naprej na arealu športnega parka. V tej luči bodo sodelovanje še izpolnili vrzel med podeželjem in mestom zapolnili. Iniciativa je že tržnica, ki je tu skozi. In zdaj hočemo mi to ojačiti in čisto zavestno pripeljati podeželje tukaj sem v mestu in z posebno strategijo, ki jo trenutno izdelujemo tudi v bolj intenzivni meri nagovoriti meščane, da bo ta tržnica dolgoročno dobro zaživela in tudi funkcionirala. Pomen zaupanja med pridelovalci kmetijskih pridelkov in proizvodov na podeželju ter potrošniki v mestu osvetljuje zbornična svetnica skupnosti južnokoroških kmetic in kmetov Marinka Mada-Čertov. Gre predvsem za primerno raven medsebojnega obveščanja, iz katerega raste zaupanje. Zelo je važno, da se podeželje in pa tudi mesto povezujeta. In mislim pa, da je to zelo pomembno, ker družba brez kmetov ne bo mogla živeti. Obratno pa tudi se moramo zavedati, da moramo našim strankam tudi enkrat pokazati, kako mi živimo in kako mi delujemo. In vsi skupaj, če bomo nekako sodelovali in se drugega zavedali, da ga potrebujemo, bomo uspeli. Ko so slovesno predali priznanja prijeta na 27. državni razstavi dobrote slovenskih kmetij na Ptuju meseca maja letos, je bil navzoč podpredsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Branko Tomažič. Južnokoroške kmetije so prijele za prehranske izdelke 27 priznanj, 14 zlatih, 8 srebrnih in 5 bronastih. Simbolno za vse nagrajene je podpredsednik Branko Tomažič vročil listini proizvajalcema za zlato olje, Janezu Vricu iz Štebna za sončnično olje in Pepe Polesniku iz Vogrč za bučno olje. Nas od kmečke izobraževalne skupnosti seveda zelo veseli, da vsako leto sodeluje toliko kmetic in kmetov pri dobrotah slovenskih kmetij in nas seveda še bolj veseli, da se lahko mednarodno merijo z drugimi proizvajalci. Iz skromnih zametkov prvega kmečkega praznika pod Vrtačo se je razvila mreža stanovskih in agrarno-političnih organizacij sosednjih držav. Danes je to dogodek povezovanega značaja v širšem sklopu, podčrtuje zbornični svetnik skupnosti južnokoroških kmetic in kmetov in vodja frakcije Štefan Domej. Ja, jaz mislim, da se skupnost južnokoroških kmetic in kmetov agrarno-politično zelo močno povezuje tako z slovenskimi interesnimi zastopniki, kot tudi z zastopniki kmetov v Italiji, kot tudi tukaj na Koroškem, znotraj Koroške kmetijske zbornice in mi skušamo pač učinkovito zastopati naše kmetice in kmete. Kmečki praznik je ena prijetna veselica, kjer nas vse tudi družuje in povezuje in današnji obisk nam daje v bistvu tudi prav. Ob vse pogosteje pojavljajočih se neprijetnostih, zaradi katerih so zagrenjeni v kmetijskem gospodarstvu, sta vztrajnost in odločnost posebni lastnosti kmečkega prebivalstva.
To srečanje tukaj v Celovcu pa je tudi eno srečanje kmetic in kmetov iz Slovenije, Avstrije in seveda tudi iz Italije. In tukaj se srečamo, enkrat na leto se izmenjamo naše izkušnje in tudi skušamo malo te cenovne zadeve pozabiti in te težave, eksistenčne težave, ampak se poveselimo, pomenimo in se malo zabavamo. Podeželje je prišlo v mesto, ko je SAK odprl vrata v športnem parku Velcenek. Na zelenici je generalni tajnik slovenskega atletskega kluba Silvo Kuma budno nadzoroval, kdo bo najdlje vrgel škorn. Med kmeti je bil najboljši Milan Adamič iz Trsta, najboljši med nogometaši pa je bil Patrik Lausega. Nekateri kot ta obiskovalka pa so zaman skušali pogruntati pravo tehniko na poti do uspeha.